Lep pozdrav gospodarju vinske trte pa njegovim sodelavcem. Moram reči, da v vinogradu jih ne vidim, kaj pride. Niti da bi prinesli ptic. Povedaj. Moram reči, da je ta trta v lanskem letu bujno uspevala. Malce je prizadela toča, takrat, ko je klestila po Šentjurju. Tako kot tudi nekaj vinogradov naših vinogradnikov. No in pa delno je bila prizadeta po peronospori, vendar ne močno. Trta dobiva svojo obliko. Letos je dopolnila, odnosno bo dopolnila 16 let. Deklice pri 16 so baje tiste, ki najbolj brečijo. No, ta trta pa tudi upam, da bo začela uspešno in dobro roditi. Tam krajna trta dobiva tisto pravo obliko, kot dobija naj trta, kot na Latniku imela. Medtem ko pa te dve, prva in druga, bo treba še po 2-3 letih vzgojiti, tako da bo dobila tisto pravo lepoto, podobno kot ima Mariborčanka. No, lansko leto je za vinogradnike bilo dobro leto. Lahko rečem, da bomo imeli vino do vse desetletja in 12. aprila, ko bomo ocenjevali vina, bo tako kot je rekel gospod Tone Vodovnik, predsednik komisije, ki bo pri nas ocenjeval, ali so vina izjemno dobra ali pa so izločena. Pravi, nekih slabih z nizkimi ocenami vin lanskega letnika ni. No, kot je bilo rečeno, tudi letos upam, da bo tu trgatev obilnejša kot lansko leto, da bo tudi letina kot letina nasplošno dobra, tako da se v jeseni, ko se dobimo tukaj, da se bomo zopet poveselili. Že sedaj pa prosim gospodarje vinske trte, da lep poskrbi za svojega viničarja, da ne bo žejen med delom tukaj pri delu za to trto. Hvala vam.